Pozdravljeni. Danes bom razložil, kaj pomeni, ko ti ženska reče, da trenutno ne išče fanta ali pa trenutno ne išče nikogar, ničesar. To ima dva možna pomena. Prvi je ta, da ji nisi všeč in se te želi znebiti na prijazen način, ker ti ne upa napisati ali v obraz povedati, da jo ne privlačiš. Zato, ker noče drame, ki jo nekateri moški povzročijo, ker ne prenesijo zavrnitev. In drugi razlog je ta, še zmeraj ji nisi všeč, a vseeno te želi zadržati v svoji bližini, zato da te lahko izkorišča za pozornost, razne usluge, druženje in včasih tudi denarne usluge. Z eno besedo pristaneš v njenem friendzonu, v prevodu samo prijatelj. Če ne veš, kaj pomeni friendzone, imaš video na mojem kanalu. Ta drugi razlog je najhujši za moškega, bom razložil zakaj. Pri prvem razlogu se te ženska samo želi na lahek način znebiti. Tukaj nimamo več kaj dodati ali analizirati. Drugi razlog je pa manipuliranje iz strani ženske, saj daje moškemu lažno upanje, da bo sčasoma, mogoče čez par dni, tedov ali mesecev, kar naenkrat spremenila mišljenje in bo želela s tabo imeti seks ali partnerski odnos. In zaradi tega lažnega upanja moški izgublja svoj čas in denar na ženski, katera nikoli ne bo z njem intimna ali pa v ljubezenskem odnosu. Zato, fantje, ne nasedajte na manipuliranje ženske, ko reče, da trenutno ne išče fanta, saj je to grda laž. Imel boš srečo, če ti bo to rekla zaradi prvega razloga, da se te samo znebi, ker pri prvem razlogu ne želi niti tvoje pozornosti, nimaš nobene vrednosti. Pri drugem boš pa izkoriščan, če boš nasedel na te besede. Kaj je najbolj spornega v tej izjavi, trenutno ne išče fanta? Ja, ta beseda trenutno. To se sliši kot pač samo trenutno in s tem te ženska poskuša zmanipulirati in ti tako dati lažno upanje. Ker pa ti spremljaš moje vsebine in zdaj veš, kaj v resnici to pomeni, na tako manipuliranje ne boš več nasedel. Ko boš slišal od ženske besedo trenutno ne išče fanta ali pa trenutno ne išče nikogar, boš takoj vedel, da ji nisi všeč in da išči dalje. Ona pa naj poskuša zmanipulirati nekega drugega obupanca, ki bo na te laži nasedel. Ker verjemi mi, ko si ženski všeč, bo naredila vse, da se skupaj, niti v sanjah ne bo rekla trenutno ne išče fanta, koji je moški zares všeč. Ženske so zelo zbirčne in po večini so samske tudi več let, dokler ne spoznaja moškega, ki jo zares privlači. Zato nikoli, nikoli, nikoli ne bo tega rekla, če jo privlačiš, ker bo želela čim prej, da jo osvojiš in ti bo tudi to olajšala, saj je za ženske partnerski odnos bolj pomemben kot za moškega. Ženska lahko dobi seks kadar hoče, v partnerski odnos se bo pa spuščala samo takrat, ko bo moški dosegel njene kriterije. Zdaj, če je ženska ravno včeraj končala dolgoletno vezo in je on pustil njo in ne ona njega, pomeni, da je še zmeraj čustveno navezana na bivšega. In v takem primeru se zna zgoditi, da res ne želi takoj novega fanta, a te še zmeraj ne bo odslovila z besedami ne želim trenutno fanta, ampak trenutno nisem pripravljena na resno vezo. Kar je malce drugače od trenutno ne išče fanta ali trenutno ne išče nikogar. Bom v naslednjem video prispevku razložil razliko in kaj pomeni ta malce drugačna retorika. Tako, da strnemo. Če ti ženska reče, da trenutno ne išče fanta ali ne išče nikogar, pomeni, da ji nisi všeč. In ne zgublja čas s to žensko, ker se boš samo opekal in boš jezen ter zafrustriran, če si boš dovolil, da ti ženska ukrade čas ter denar. Ker si mislil, da imaš z njo možnosti. Do naslednjič, lep pozdrav!